Tajvan je minuli konec tedna dosegel tajfun Haikui, ki je poškodoval mnoge obalne ceste in izruval več sto dreves. Čeprav je bilo sprva videti, da je neurje to območje že zapustilo, je tajfun v ponedeljek zjutraj znova dosegel kopno na jugozahodu otoka, nato pa oslabel v tropsko nevihto in nadaljeval svojo pot proti tajvanski ožini in južni Kitajski. Čistimo okolico osnovne šole. Podrtih je bilo veliko dreves. Trudimo se, da bi jih umaknili s pločnika, da bodo otroci jutri lahko varno prišli v šolo. Zaradi tajfuna je bilo na Tajvanu evakuiranih več kot 7 tisoč ljudi, več kot 200 tisoč gospodinstv je v nedeljo začasno ostalo brez elektrike. Sunki vetra so ponekod dosegali tudi do 190 km na uro, na nekaterih območjih pa so zaradi obilnih padavin poročali o poplavah in zemeljskih plazovih. Nevarne razmere so ovirale tako ladijski kot tudi letalski promet, odpovedani so bili številni domači in mednarodni leti. Ta tajfun je resnično ogromen. V vas je povzročil veliko škode. V 14 mestih so zaradi močnih nalivov šole tudi v ponedeljek ostale zaprte, delavci pa so ostali doma. Oblasti poročajo, da je bilo na otoku zaradi neurja poškodovanih več deset ljudi, vendar do ponedeljka niso zabeležili nobenih smrtnih žrtev. Moram priznati, da v svojem življenju še nisem videl tako ogromnega tajfuna. Haikui je prvi tajfun, ki je neposredno prizadel Tajvan v zadnjih štirih letih. Zadnje večje neurje, ki je doseglo ta del sveta, je bil tajfun Bailu, zaradi katerega je leta 2019 življenje izgubila ena oseba.